Prava je sredostajna da smo tako danes tukaj iz občine Bistrica ob Sotli, ki je po velikosti primerljiva z občino Dobje. In ko sem poslušal gospoda župana, ko je poročal, kaj so naredili, mi je bilo zelo znano. Infrastruktura, šola, kultura in veliki projekti. Podobne dileme, kot ste jih imeli, smo imeli tudi mi. Ali delati velike projekte ali ne. Na koncu smo ugotovili, da uspešni so krajšnji. Treba je se lotiti, treba je delati, treba je iti naprej. Jaz vam bom danes čestital na temu, da občina Dobje napreduje. In sicer vam bom čestital, tako kot vi, smo tudi mi malo pozneje dobili svoje občino in dokazali, da kadar vzameš usodo svoje roke, se lahko uspeša. Danes tukaj smo videli občino Dobje uspešno. Nagrajenci, kulturniki, tako mlajši kot starejši. Občina živi in pade z ljudmi, s kulturo, ki se tukaj dogaja, z investicijami, ki se izvajajo in z skupnim delom. Hvala za dobilo in iskrene čestitke v vašem prazniku, tudi v imenu kolega župana Početrtka, ki mi je prijazno prepustil besedo. Hvala.